Spoštovane gledalke in gledalci, v studiu televizije ETV danes gostimo županjo občine Trbovlje, gospo Jasno Gabrič. Z njo bomo spregovorili malce o problematiki, ki je v tem trenutku aktualna v Trboveljski občini, pa tudi o načrtih za prihodnost. Gospa županja, dobrodošli. Lep pozdrav vam in vašim gledalcem ter gledalkam. Pa začniva verjetno v tem trenutku z najbolj perečo temo, ki jo nekako občanke in občani Trbovelj najbolj občutijo, to je problematika ogrevanja, daljinskega ogrevanja. Na zadnji seji občinskega sveta je bila predstavljeno revizijsko poročilo komunale, ki pa se je obravnavalo za zaprtimi vrati, pa tudi potem nadaljne izjave za javnosti so bile zelo skope. Zakaj je tako? V prvi vrsti zato, tako, ti razlogi so bili vsem občinskim svetnikom in svetnicam na seji pojasneni. Tako da nihče ne more čez eno leto reči, da je bilo kaj drugače. Zato, če bodo z volitvam kakšne spremembe v naši občini, glede na to, da vsi ostali svetniške skupine še kar ustrajajo na tem, da mora biti poročilo objavljeno, se nadejam tega, da bo nekdo od njih prevzel takrat to odgovornost, podpisal in objavil to poročilo. Kar izvolijo naj, a ne? Jaz pač te odgovornosti ne bom prevzela, kajti tudi revizijska hiša, ki je mednarodna, to je izbrana, je bila Ernst & Young, dela po takem načinu, na tak način že zelo, zelo dolgo in ne prvič, ne zadnjič ni bilo to v Trbovljah. In tudi oni so povedali in tudi pogoj je bil, da poročilo, ko ga opravijo, ker gre pa za takšne in drugačne načine, če lahko rečem, preiskovanja oziroma intervjuvanja zaposlenih, vseh upletenih, do egzaktnih številk poročil, podjetja, bom rekla, v neko drobovje določenih tem. In veliko je tudi osebnih podatkov, da so pač take stvari zaprte. Ne zato, ker bi mi skrivali karkoli, ampak zato, ker tudi, če bo ta zadeva na sodišču pozneje, je pač treba varovati določene podatke. Zdaj je na strani vodstva komunale, da povedo in odločijo, kaj bodo predlagali, da se naredi in potem bomo tako postopali. Hkrati pa je imel čisto vsak vodja svetniške skupine možnost priti to poročilo pogledati, ker pač, a veste, tisti, ki ga pogleda, se podpiše in se zapriseže, da pač tega ne bo širil javno. Najmanj pa kar je, to pa take stvari niso primerne, ne za Facebook, ne za kam drugam, to so resne stvari. Tako da, glede na to pa, da je bilo mnenje vseh ostalih drugačno, no, vse, kot sem rekla, kolikor bo kakšna sprememba na volitvah, se veselim, ker to pomeni, kaj, da bomo vsi brali to poročilo in me prav zanima, kdo bo tisti, ki se bo nakljub temu, da si upozorjen in ti povedo, kaj vse bi to lahko za seboj potegnilo, kaj takega sploh objavil in podpisal, ne. Tako da, ne vem, nič takega pa ni, da bi zdaj mi morali reči, da pa komorkoli kaj skrivamo. Najbrž bodo kakšni postopki sledili pozneje, odvisno, kako se bodo odločili tisti, ki so za to pristojni. Kar se tiče pa samega ogrevanja, je treba povedati, da pri nas se ogrevamo na plin. Tako je že več desetletij. Tudi, ko sem že v času prejšnjega vodstva spraševala, jaz vem, da 2017, 2016, ker tudi takrat je bila že tista cena, ki je bila takrat previsoka. Vedno je bila previsoka. Še takrat sem jaz takratnemu vodstvu rekla, če mislijo kaj narediti na alternativi, pa kaj veliko veselja v tej smeri ni bilo, potem so prišli z nekimi vodikovimi variantami, čeprav vsi vemo, da to še niti ni to približno toliko raziskano, da bi to lahko kar jutri uvedli. Tako da, lejte, jaz mislim, da je tudi kar se diverzifikacije stvariti, če bi lahko debatirali o odgovornosti. Ampak cene trenutno takšne, kot so, so na trgu, mi kupujemo ta plin na borzi. Niso sekanci, je pač plin. Morate pa tudi vedeti, da to ni en mehan sistem z, ne vem, 900 uporabniki, ampak je to sistem, ki ima v skupni mreži več kot 4000 gospodinstev, kar je treba vedeti, da tudi ne morate to kar, kot da bi vtičenco zamenili pa v drugo utaknili. Ne, ne gre pač to tako. Gospa županja, pred časom smo govorili z direktorjem vaše komunale glede cen ogrevanja, ki so žal res visoke. Takrat je iz svoje izjavi omenil, da se lahko pač prebivalke in prebivalci oziroma občanki in občani obrnejo na
humanitarne organizacije za blažitev posledic ogrevanja. Vendar vi na občini ste se pa odločili, da boste subvencionirali del teh stroškov. Pa nas zanima, oziroma predvsem občanke in občane, kakšna bo ta subvencija, v kakšni višini in pa seveda, kar je najbolj pomembno, kdo je do tega upravičen. Ja, moram povedati, da pač ne obstaja neka baza podatkov, da bi mi lahko videli, kakšnih gospodinstvih ljudje živijo, koliko jih je noter in hkrati vedeli, koliko imajo prihodka in še ostale okoliščine. Zato mi nismo mogli kar sami ugotavljati, kdo je upravičen in kdo ne. Zato je bil pač edini način, da smo si zagotovili sredstva v občinskem proračunu in določen pravilnik je bil seveda sprejet, ki definira, kaj so pogoji. Te pogoje smo z letošnjo zimsko sezono še dvignili, kar pomeni, da bi zajeli še večje število ljudi, da bi bilo več ljudi do tega upravičenih. Vsem tem si lahko preberejo na naši spletni strani trbovlje.si, dajo vlogo, povezali smo se s CSD-jem Rdečim križem in zaposlena strani občine Trbovlje bo zraven, ko bodo te vloge odpirali vsak mesec, če se ne motim, bo tako, ja, in sproti odobrili, pogledali, če nekdo torej ustreza pogojem in odobrili te pomoči. Tako da so vabljeni, da si te pogoje preberejo na naši spletni strani. Če spadajo v reka to kategorijo, pa seveda naj izpolnijo obrazec in ga pošljajo na Rdeči križ izpostava Trbovlje. Poleg tega pa verjetno ni nekih drugih možnosti, da bi pač občanke občani te svoje, spravo svojo energetsko draginjo blažili. Ja, lahko vsem tukaj dodam še to, da imajo možnost tudi tega akontativnega plačevanja položnic. To pomeni, da se neko povprečje plačuje skozi celotno leto in se porazdeli v druge mesece. Tretja stvar je, da smo govorili tudi o tem, kako bi lahko sami postanemo tudi malo bolj varčni, kar se uporabe energije tiče, ker mislim pa ne samo nas v Trbovljah, kar celo Slovenijo pa cel svet bo tudi ta kriza energetska izučila, da bomo najbrž tudi kakšno navado, ki smo bili prej navajen, pa je bila mogoče energetsko zelo potratna, spremenili. Se poznajo zdaj v teh primerih tudi, ali imate novo fasado ali nimate. Torej vsa vlaganja tistih, ki so zadnje leta vlagali v, bom rekla, te energetske obnove svojih stavb, bodi si blokov, bodi si individualnih hiš, se jim bo zdaj poznala. Tako da hkrati pa nekaj blogovora sicer smo dobivali informacije na občine v teh pogovorih med seboj župani, ko se pogovarjamo, da bi naj tudi na vladi bila ali pa bil kakšen ukrep za blaženje ali pa da bi postavili neko kapico cenam ogrevanja tudi z virov daljinskega ogrevanja. Upam in verjamem, da bo tudi tukaj kakšen premik. Zaenkrat mi uradno sicer nismo nič dobili, bi bil pa to tudi korak k smeri, da se pač to zimo nekako lažje prebrodi. Ko ste že omenili individualne gradnje. V Zasavju na splošno je precej starejših stanovanjskih hiš, ki so še vedno energetsko neučinkovite. Pa mogoče na občini Trbovlje razmišljate o kakšnih subvencijah, da bi se pač lahko dale nove fasade ali pa zamenjale obstoječe kurilne naprave? Lahko povem, da za zamenjavo fasade obstaja ekosklad na državi Republike in kolikor vem, smo tam zelo, zelo uspešni pri črpanju. Nasploh v Sloveniji se je ogromno nekih stavb na ta račun, bom rekla, obleklo v fasado. Mi občine za ta namen ne dobivamo namenskih sredstev, smo pa vendar je kljub temu v stavbah, ki so kulturna zaščitena dediščina, z namenom, da ohranimo izgled stavbe, dali tudi seveda upravičen strošek, ki ga sofinanciramo v kulturno zaščitenih stavbah, ki je tudi zamenjava oken, torej stavbnega pohištva tega zunanjega in potem tudi nove fasade. Smo pa ena tistih občin, pa mislim, da to ni kar vsaka občina na tak način, ki se je odločila, da pa bo en del sredstev namenila subvencioniranju gradnje toplotnih črpalk tistim, ki ne živijo na območju vročevoda. Teh sredstev smo vsako leto razpisali kar nekaj in moram reči, da so bila vedno porabljena in mislim, da smo celo lansko leto to postavko potem z rebalansom dvignili, ker je bilo takšno popraševanje. Tako da to opcijo ti imajo. Pa ostanjajo še malce pri stroških družin. Predvsem govorijo zdaj o mlajših družinah. Gre za cene vrtca oziroma varstva, predšolskega varstva otrok. Slišati je,
če lahko tako rečeva, da so cene visoke oziroma precej više kot pa ostali v zasavskih občinah. Kakšno je vaše mnenje glede tega? Naša cena v primerjavi z recimo vrtcem Litija je 3 evre razlike. Zdaj, če govorimo, da so neke velike razlike, z ostalima dvema občinama pa mislim, da tam okoli 35 evrov, tako na palec ocenjeno. To je ta razlika. Zdaj, zakaj prihaja do teh razlik, bi morala odgovoriti ravnateljica vrtca. Oni so tisti, ki predvidijo svoje stroške, ki preračunavajo. Po zakonu je pa seveda tako, da 80% cene se stavljajo stroški dela zaposlenih. In bom rekla, ti ostali fiksni stroški, 20% pa torej hrana ali pa materialni stroški, če se ne motni nekako tako. To je predpisano. In oni po tej metodologiji računajo stroške. A zdaj, da je strošek, če rečeva, da je strošek dela 80% predstavlja, potem bi morala tukaj pač ravnateljica razložiti, zakaj je teh 80% dela, ki pade, ki je del cene, večji kot je recimo kje drugje. A ne? Zato jaz, zato niti nisem pristojna in se ne vmešavam, a ne? Tako kot marsikdo rad, ki je reče v javni zavod vodi ravnatelj, hkrati pa ima nad seboj svet zavoda, ki je sestavljen tudi s predstavnikov staršev, pa predstavnikov zaposlenih in predstavnikov ustanovitelja občine, ki nimamo večine tam, tako da mimo grede, a ne, ko se ta zakon tokrat ne spreminjal, tako da oni so tisti pravi naslov, na katerega se obrnite, da bodo tudi podali te odgovore. Pa se presliva malce med investicije oziroma investicijske projekte. V teh dneh je bilo nekako prvotno načrtovano, da naj bi se zaključilo krožišče pri urgenci. Rok je nekako podaljšan. Če se ne motim, do konca novembra. Kakšni so izgledi, da bo krožišče oziroma da bo cesta normalno prevozna v zaključku tega leta? Ja, tukaj je prišlo malo do zmede, kar se rokov tiče. Tista tabla, ki so jo tokradi gledali nekateri potem objavljali, kjer je pisali, mislim, da bi naj bila že zaključena urgenca, ni bila tabla, ki bi napovedovala, kdaj bo res konec del vseh del, ampak je bila tabla, ki jo je direkcija izdala do tistega datuma, za katerega so imeli dovoljenje za zaporo državne ceste. Izvajalec je pač do takrat zaprosil, vedel je, da bo najbolj še zaprosil za drugo zaporo, ampak direkcija je zapisala pač tisto, ki je do tistega trenutka imela. No in tukaj je pa šlo bolje, je bilo napisan tako, zdaj pa še ni konec. Mi smo že v podpisu pogodbe napisali drug datum, ne ta, ki je bil na tabli, ampak je bil napisan realni datum. Od tega realnega datuma, nekje proti koncu oktobra, mislim, da je bilo, da bi naj se zaključilo, so se dela za nekaj tednov podaljšala, mislim, da ene 3 ali 4 tedne. Predvsem zato, ker sami vidite, kaj je problem. Veliko odprtih gradbišč, veliko, bom rekla, oziroma premalo delovne sile, če damo zraven še COVID in tako naprej, kar mora človek biti še en teden doma in ti tudi to lahko oklesti ekipo, potem veste, da je to še pravzaprav, bom rekla, da preveč podaljšanje, ampak lahko bi bilo najbrž še slabše. Seveda bi lahko bilo tudi boljše, ampak jaz mislim, da tudi ta rok ni nič napačen, tako da pač vse to ni prvič, a veste, mi smo tukaj investicije že naredili, da se je doskrat naredilo, da se zaradi takih ali drugačnih razlogov kdaj kaj podaljša, ampak spomnite se, ko smo mestno vpadnico prenavljali, pa spomnite se skalnega podora, pa spomnite se krožišča v Sušniku in še ena bi lahko naštevala in jaz mislim, da ni čist nič drugače, kaj dosti tudi drugod. Pa seveda, ne, občina se sooča tudi s plazom na novem domu. Ta plaz, po informacijah, ki jih imam, ni pasiven, ampak je aktiven plaz. Kaj to točno pomeni za okoliške prebivalce? Za prebivalce nič, pomeni pa to nekoliko bolj zahtevno delo, kar se sanacije tiče. Ker ko je bil prvi odkopi narejen, tako mi je bilo sporočeno, je bilo kar mečken zoprno v situaciji. Tako da so na spodnem delu plazu ustavili dela in je bilo takoj naročeno dodatno geološko poročilo. Na novo sprojektiran ta del spodnega dela plazu, kjer bo mečken zahtevnejša sanacija. To je bilo zdaj sporočeno tudi na ministrstvo, čakamo odgovor. Dela na ostalih delih plazu pa potekajo nemoteno, ker veliko del je bilo že opravljenih. Tako da jaz mislim, da tudi ta plaz pa to območje
ki so ga stanovalci pričakovali že kar vrsto let, bo tudi ta zgodba dobila svoj epilog in prišla do konca. Ampak gre to, da se pač so tu vključena dodatna dela, dodatna sanacijska dela in tako naprej. Kaj pa to pomeni stroškovno? Za koliko se je ta projekt sanacije povišal? Morate vedeti, se pravi, na pamet bom zdaj govorila, ker številki imam ogromno v glavi in lahko se ktira, kdaj se katero pomeša. Če se ne motim, torej vrednost celotne investicije več kot 500 000 evrov, morate vedeti, da gre tukaj za večji delež nosi država, en del pade na občino. Torej, tudi če so dodatna dela, mislim, da tja do 200 000 evrov so bili ocenjeni vsa dela, pa tudi vse tisto, kar je bilo še treba narediti, kar je bilo dogovorjenega tudi s sostanovalci v okolici, na katere zemljo tudi mi tangiramo pri prenovi, je tudi tukaj en del, ki pade na občino in en del, ki pade na državo. Ne? In pač zdaj smo to poslali in bomo videli, kako se bo stvar razpletla. Pač to pomeni, da bomo ob pripravi proračuna mogli to dejstvo pač upoštevati. V zadnjem času sta se v občini Trbovlje pojavili dve obrtni industrijski coni. Ena je, mislim, da je že zaključena, a druga je v fazi priprave. To je obrtna poslovna industrijska cona Lakonca. Kaj se trenutno dogaja na Lakonci, oziroma ali se že pripravljajo kakšni gradbeni projekti, oziroma so že kakšni kupci, ki bi tam postavili svoje poslovne objekte? Ja, občina Trbovlje je zdaj zaključila še en evropski projekt prenove obstoječe industrijske cone na Sipi. Ta projekt je zdaj zaključen in mislim, da bi zdaj moralo biti pa ok, ne, in v redu za tiste, ki tam delujejo. Hkrati pa smo mi v tem zdaj zadnjih 4 letih nekako strateško se ozirali tudi v prihodnje leta. In ko smo videli, kako je rudnik začel razprodajati svoje premoženje, smo se kaj hitro zorganizirali, pregledali, kaj so pa za strateškega pomena zemljišča za občino Trbovlje in se nekako pogajali z njimi, ker pač enostavno, brezplačno zemlje ne bi dobili, pa čeprav smo se zelo trudili. Tako smo se potem za neko razumno ceno dogovorili in odkupili ta zemljišča. Med njimi je tudi ta industrijska cona Lakonca, o kateri je govora. Naredili smo tudi raziskave geološke, da smo sploh ugotovili, iz česa vse je sestavljeno to področje, kakšne značilnosti geološke ima, na podlagi katerega se potem vsakdo, ki bi tam gradil, bo lažje odločil oziroma vedel, kakve ukrepe bo mogel izvajati. Mi smo najprej seveda razmišljali in se povezali s Steklarno Hrastnik. Energetska kriza ali pa tale draginja vpliva tudi na poslovne odločitve marsikaterega podjetja. In ko smo ugotovili, da zaradi same teže tistih peči bi bila ta sanacija izredno draga, se je tudi, in seveda ob dragini, ki je vse večja, se je podjetje odločilo, da bo ta najtežji del prestavilo in poskušalo najti lokacijo nekje na obstoječi lokaciji v Hrastniku in da bi potem en del skladišča in pa v prihodnje morda kdaj to dekorativo pa postavili v Trbovljah, ampak za ta del potem, ko smo to zamenjavo naredili, pa ne rabijo celotnega platoja. Zato smo mi takoj drugi v vrsti, če lahko rečem, je bil pa tudi domače podjetje Devesoft, ki se je pozneje za Steklarno Hrastnik tudi prav tako zanimal za to zemljišče in javil. Oni bi pa želeli tukaj narediti tehnološki park, mesto akrobatov so ga poimenovali. In tako so potem sestanki stekli z Devesoftom. Tako da z roko v roki zdaj snujemo ta projekt, pregledujemo tudi te obstoječe dokumente, kako bi to lahko izpeljali. Oni bi se tudi najbrž želeli še nekak razpis prijaviti, prav tako pa tudi občina za opremo tega območja. In tukaj smo zdaj. Jaz mislim, da bi ta projekt prinesel veliko dodano vrednost sami dolini, pa ne samo Trbovljam, ampak celotni regiji. Gre za dejavnosti, ki bi pravzaprav lahko povezale več gospodarskih panog. Hkrati pa, če zdaj se tako izrazim po sliki tudi sodeč in ko sem jo videla, to območje idejni zasnovi in pa po besedah lastnika podjetja Devesoft bi lahko skoraj rekla, sem dobila tako občutek, kot da delamo nek nov, kako bi rekla, ne Silicijevo dolino, ampak vse veste, tam so Google in vse ostale multinacionalke zgoščene in tam praktično skoraj da živijo. A ne? Tako da nekaj v tej smeri, bom rekla, teh novodobnih trendov in načina delovanja. Glede na to, da je Trbovlje znano po svojih alternativah v umetnosti, recimo temu, da je en izmed njih, ki prednjači Speculum Artium, potem je tu visokotehnološko podjetje Devesoft. Kakšna so pa v bistvu odprtost občine Trbovlje za prihajajoče oziroma za podjetja, ki bi želela priti v Trbovlje? Kakšne so njihove možnosti?
Mi smo za podjetja veliko krat, bom rekla, marsikaj naredili. No. Vedno bili pripravljeni se pogovarjati, vedno jim tudi pomagali, tako ali drugače. Pomagali s kakršnimi koli povezavami do odgovornih, da so se stvari hitreje premaknile, da so stekle. Kar se tiče tudi NUSZ-ja, je bil nedolgo nazaj v celoti prenovljen in narejen tako, da smo zdaj nekaj v povprečju, ker ti prej so imeli gospodarstveniki precej visokega. Tako da smo to nekako poravnali v neko ravnilovko. Kar se tiče, vse vidite, tudi dva evropska projekta od štirih sta bila namenjena gospodarstvu. En je bil za savski podjetniški inkubator, izgradnje novega inkubatora, drugi pa prenova obstoječe industrijske cone, ki smo jo prav tako izvedli v sodelovanju z podjetniki v tej coni, ki so tudi sami poudarili in izpostavili, kaj je problem, kaj je treba prenoviti. In to smo, kolikor smo lahko upoštevali, da je bil pravičen strošek, smo to izvedli. Tako da na tak način se mi zelo, zelo povezujemo. Tudi kar se tiče prostorskih aktov, mi smo, če za nekoga ali pa kakšno občino projekt open odpreti, tako mi rečemo, ne, in ga ponovno posodobiti ali pa spremeniti, na ne vem, enkrat na 5 let, lahko rečem, smo mi open vsako leto odpirali, prenavljali, OPPN je. Tako da tukaj si pa res upam trditi, da smo ena tistih občin, ki smo zelo fleksibilni, kljub temu, da tudi to ni dovolj hitro za gospodarstvo, kar čisto razumem, pa vseeno hitreje kot mogoče kje drugi. V letošnjem, pa ne samo v letošnjem letu, ste zaključili kar precej zanimivih, dobrih projektov, nekaj ste jih že omenili. So mogoče kateri, na katere ste pa vi osebno ponosni? Ja, jaz sem ponosna. Pa jaz bom tako rekla, na splošno sem ponosna na to, da smo v obdobju, ko so bile slovenske občine daleč podfinancirane strani države, to pomeni, zakonsko predpisane naloge so nastale več kot denar, ki smo ga za to od države dobili, kar pomeni, da smo mogli biti zelo, bom rekla, iznajdljivi in smo iz lastnih sredstev plačevali tudi te naloge. No, ta sklop v integralni del proračuna je šla polovica dobička v tistih letih komunale Trbovlje, ampak to je bilo 250 tisoč evrov, recimo do 300 nekje v povprečju. Celoten proračun občine je več kot 14 milijonov evrov, toliko za občutek. A ne? Tako da vse to je šlo potem, da smo lahko poplačevali tudi te predpisane strani države naloge. In ponosna sem na to, da kljub podfinanciranju občine, torej temu dejstvu, nam je uspelo izvediti veliko investicij. Pomeni, da smo denar res poskušali maksimalno unovčiti. Hkrati pa smo v teh 8 letih občino uspeli razdolžiti, torej zadolžena manj kot takrat, ki je bil meni mandata prvi zaupan in to je za skoraj da 1 milijon evrov. In to je zame uspeh. Če bi pa prav v projektih govorila, pa ponosna sem na Ledenico, ki smo jo uspeli financirati sami, zato ker smo ostale projekte imeli sofinancirane iz drugih strani in je bilo potem to lažje narediti. Ponosna sem na to, da smo letos zagotovili rekorden proračun za ceste, ki so res, tle ne bomo nikoli prišli do konca, ampak občina je dolžna po zakonu za to skrbeti in pač poskušamo maksimum, kolikor lahko. Na letos je bil rekorden znesek, malo več kot 1 milijon evrov v ceste, predvsem izven mesta. In to sem ponosna. Ponosna sem na to, ko vidim ljudi sedeti na klopcah pred pošto, ko smo ta prostor prenovili, ko tudi mogoče kdo pesimistično govoril, kaj pa kdo bo tle sedel. Klopce so praktično sploh v poletnem času in v večerih polne in zasedene. Ponosna na državno cesto, ko smo skoraj v celoti skozi mesto uspeli prenoviti, a ne? Torej, ponuditi kvalitetne javne prostore za ljudi, da se lahko ukvarjajo športom ali pa samo posedajo in se družijo. Celovita prenova energetska osnovne šole Ivan Cankar je bila tudi kar zalogaj. Skratka, lahko bi midva tukaj debatirala, vem, da nama zmanjkuje časa, pa to so tiste stvari, no, ki te pol veselijo in ko vidiš, da so tisti, ki jih uporabljajo, zadovoljni. Vsi vemo, da čeprav se nič ne govori, se v javnih v javni upravi, vedno nekaj dogaja v ozadju. Pripravljajo se novi projekti, pripravljajo se nove investicije. Ampak večinoma, dokler ne pridejo z nekimi razpisi, niso objavljeni neki razpisi, so te plani skriti. Ampak vseeno, vi kot mandatarka županja v preteklih mandatih boste tudi verjetno v prihodnje vodili te bodoče uspešne zgodbe.
To je bilo zdaj vprašanje, najbrž malce skrito o tem, če grem na volitve, a ne? Ne, zanima me, a boste vodila ali ne? Kdo bo vodil občino tako in tako v rokah volivcev in volivk? Če pa bom jaz dala kandidaturo, bom pa to povedala takrat, ko bo rok za to. Rekla pa bom, ne skrivamo pa nobenih projektov, no, ker projekti tako in tako morajo biti definirani in so zapisani v vsakokratnem proračunu, ki ga občina mora sprejeti na začetku leta ali pa eno leto, nekaj mesecev pred začetkom novega koledarskega leta. In tam so praktično, morajo biti razkriti vse, kar se bo delalo in vse, kar se bo plačevalo. Tako da v bistvu vsak proračun je napoved tistega, kar sledi v tistem letu. Gospa županja, najlepša hvala za vaše izčrpne besede, za stvari, ki so mogoče za vas neprijetne, ampak ste pa razkrili marsikatero ozadje, ki se je dogajalo v tem času. Hvala tudi vam, no, in lep pozdrav, tako kot ste dejali, vam tukaj le v studiju kot vašim gledalcem in gledalkam za ta prijeten intervju. Vam, drage gledalke in gledalci, pa seveda nasvidenje v županu pred mikrofonom po lokalnih volitvah.